Filip Štenberger, ste vodja rekreacijske lige na Ježici. Tekmovanje se je prevesilo v zaključno fazo, kaj lahko rečeva. Kako bi ocenil to sezono? Ta sezona je nekoliko specifična zaradi tega, ker se vodenje lige odvija direktno pod pokroviteljstvom mestne občine Ljubljana in pod nadzorstvom Agencije za šport Ljubljana. Izvajalec pa so športno društvo Fenomena. Jaz sem vodil te lige že 3 leta, prej pri Agenciji za šport, zdaj pa kot samostojni vodja pri ŠD Fenomeni. No, pa verjetno vas bolj zanima, kakšna je kvaliteta lige, kako poteka, kakšen je način tekmovanja in podobno. V ligi igrajo igralci, ki so igrali, lahko rečemo, po prvoligaških klubih in so ne samo v prvi slovenski ligi, ampak celo v prvi jugoslovanski ligi. So pa to igralci, ki so že nekoliko starejši, ki imajo nekoliko več kilogramov, zato je igra nekoliko specifična, tudi vodenje in sojenje takih tekem je nekoliko drugačno. Trenutno smo v zadnji fazi zimskega dela lige, zimska liga 2009 se to imenuje, še eno kolo rednega dela, še en krog rednega dela tekmovanja je pred Final Fourom, ki bo odigran v soboto 18. aprila v dvorani ŠRC Ježica. Na Final Fouru pričakujem košarko na nivoju morda celo druge slovenske lige. Mogoče z malo manj tempa, z malo manj agresivnosti, ampak z podobnim rezultatskim nabojem in z podobno kvaliteto, z podobno kvaliteto igre. Favoritov tekmovanja ne bi izpostavljal, če bi kdo rad pogledal, če bi kdo rad videl, kakšna košarka se igra, je vabljen, je vljudno vabljen na Ježico. Načeloma se igra vsako soboto in nedeljo, se igrajo te tekme, kadar je zimska liga. Poletna liga, ki pa se bo začela maja, se pa igra na zunanjih terenih športno-rekreacijskega centra Ježica, v popoldanskih in večernih urah, v ponedeljkih, torkih, sredah, eventualno tudi ob četrtkih, kakšna zaostala tekma zaradi vremena. Igra se pod reflektorji, prijetno druženje, podobna košarka. Razlika pa je ta med zimsko in poletno ligo, da poletna liga je razdeljena ponavadi v 3 jakostne lige. Na podlagi rezultata iz preteklih sezon, jaz in 2 moja sodelavca naredimo jakostne skupine, na katere ponavadi nima nihče pripomb, ker se vsi približno zavedajo svojih kvalitet. Nekateri so res totalni rekreativci, ki se pridejo pač spotiti in spočiti od žene, otrok, popiti kakšno pivo po tekmi in tako dalje. To naj bi bil tudi namen te lige. Ne? Je pa seveda tudi nek tekmovalni naboj, kar je pri vsakem tekmovanju pomembno.